Malince so moje mokre sanje. Pa, to je vse tam, vse je nakupo, veš, kaj ono, a vse je zdravo. Vse ja. Tega greš, imam še vse, zelo, ja, sem res. Mokre sanje. Ja, mokre sanje. Tako da, ja, no. Malince mokre sanje, mmm. Vidiš, ti dela, ne? Gledam, nekaj svojega res rabim, tako da, če imate ideje, mi pišite. Alenka Troglič je slovenska youtuberka, znana tudi kot Alien Mama. Osredotoča se na mistične in srhljive vsebine, na teorije zarote in zločine. Ker je brez lake na jeziku in res izpostavlja neke provokativne teme, se mi zdi, da je tudi zaradi tega postala ena izmed najbolj priljubljenih slovenskih youtuberk. Poleg svoje fascinacije z zelo zanimivimi zgodbami, pa je blizu tudi zdrav življenjski slog. In o vsem tem bova danes govorili. Dobrodošla! Živjo! Kako si lepo radijsko to povedala. Prav radijski glas ti dobila, ki si to govorila. A res, o, drugače ga smoh nijo. Hvala. Pa da malo prebijeva let, mi povej, kaj ponavadi naročiš, ko greš s kolegicami na pijačo? Kaj je tisto, kaj si najpogosteje naročiš? Prej si me tako zahakljala, da imam ful zdrav življenjski slog, pa sem hodila reči rdeč vin ali pa džintonik za ne posram. Ne, bom rekla, kava z mlekem. Čeprav mi ni všeč, ko vedno tisto peno dela. Ta pena men ga ni všeč. O, pa tle imam mačo lih z peno in... Zdaj bo še prvič probala. Ne, ta pena je super. Dej, zdaj prvič v živo probim. Ja, ali nekaj še namreč ni nikoli pila mače. Dejansko, da bi samo mačo to zeleno nisem. Ok. Ful mi na kokos potegne. Ja, ja, kaj kokosovo mleko v prahu noter. Ja, mače late. Njam, njam, pa sladka sta je. Ja, ja. To ni nujno, ampak ta je. Ni nujno, ja, kokosov, tukaj noter je kokosov sladkor, kokosov mleko v prahu, pa mače. I like it, čeprav malo tudi zagreni. Ja, mača, v osnovi, če samo 100% piješ, zelo zagreni. Kaj to meni zdaj naredi, tako, a me poživi? Ja, to je v bistvu tako zeleni čaj, ko mača je vrsta zelenega čaja. A ja, sej res, a ful dobro. Teda, ima tudi kofein, ja. Huh, zdaj skakaj začela, ja. Gre hitro na vprašanje, da ne zanesi. Pa me zanima, v bistvu, kako si začela svojo kariero kot youtuberka in kaj te je v bistvu navdihnilo za ustvarjanje vsebin o različnih zločinih in misterioznih zgodbah? Meni to je tako smešen, ker so vsakič ta identično vprašanje, imam feeling, da sem to 5000-krat povedala. Ja, ampak jaz še vse ne vem. Ja, ja, ampak mi je tako smešen, ono, kako to ljudi še vedno zanima. Ampak ajde, gremo. Kako sem začela? Čist nenamerno, jaz nisem vedela, da je to lahko biznis, nisem vedela, da lahko s tem služim, nisem vedela. Nič o tem vedela sem, da obstaja YouTube platforma in da jaz lahko nekaj kreativo tja gor dajem in ustvarjam in se pokažem in nekaj povem in mene ta ideja bila fascinantna, da lahko nek energy dam od sebe v obliki, ne vem, videa in to mi je bilo vedno cute in sem pač rekla, da bom probala. In po moje že, preden sem 2017 zaštartala svoj ta kanal, sem kar ene make-upe čudne objavljala pod European Girl 5. Kar nekaj. Ti sem vse za nazaj mogla zbrisati, ti se je bilo tako slabo pa s telefonom posneti, pa obup tega, zdaj le ne pa odlet nazaj pogledati. Pa sem začela na temu kanalu tako lifestyle stvari, ker nisem niti pomislila, da bi nekaj scary, ali okay. Prosto je šlo čisto v to random smer. In po enkrat so se začeli te sledilci nabirati, oziroma naročniki, pa da jih je bilo 1000 pa več. Sem enkrat prišla na idejo, da bom posnela neki scary in sicer 5 krajev Slovenije, kjer straši. In po mojem sem ta perfect combo zbrala, ker Slovenci ful radi slišimo kar kolo Sloveniji. Yeah. In istočasno neki scary, ki pa noben drug ni nikoli počel na te platforme, sploh slovenski, a ne? In takrat je bilo ful ogledal in sem bila tako, oh, wow, mene to ful zanima, mene to od nekdaj ful potegne, kar koli je misteriozno, pravlično, čudežno, na. In istočasno ljudi zanima, tako da perfect combo, yeah, veš, in pa sem sam štartala naprej v to smer. Koliko let nazaj je bilo to? Začelo je bilo 2017, da sem začela, pa poje kakšen let kasneje, da so bile scary vsebine, se mi zdi. Dejansk ne vem, zdaj ugibam tako. Ja, koliko je to let? 6 pol. Ja, dost, tako, ja, nekaj tako. Ja. Zdaj pa že imaš več kot 50,000 naročnikov. Ja, zdaj kar poskočil, pa sploh nisem vela, kar naenkrat, ko se zbudim, pa že ful čez, veš, shit. Ful dobro, ja. Pa koliko pogosto pa v bistvu objavljaš pol na tedenski ravni, sem, kakor sem malo spremljala? Definitivno ne več kot enkrat, ampak res pa nujno probam enkrat, ono, da je v petek video zoom, da se ljudje na to navadijo, da imam jaz se red, a veš, ful moram imeti red, da to res pride ven. Koliko pa v bistvu zbiraš zdaj, gledam, koliko tem si že ful imela v teh 6 letih, kako zbiraš tem? Kako najdeš nove teme in koliko časa ti vzame to raziskovanje? Ker se mi zdi, ko ti se pogledaš par minutni video, se ti zdi, kaj pa to, a ne? V bistvu pa se mi zdi, od zadnji pa res, če malo poznaš, je ful enega priprave, pol tem montaži in snemanjem vsega.
Najlažje od vsega je, pa to me vsi sprašujejo, odkje ti teme, ampak to je najlažje od vsega. Tega je toliko velik, pa grozen reči, da je toliko zločinov, pa mislim, resličnih zločinov, pa groznih stvari, ampak tega je pač neskončno. Jaz po mojniti popraskala nisem površine tega, res ogromno. In pa mi drugi to pišejo, ki ima svoje ideje, pa svoje, pač tiste primere, ki so jih najdela, veš, in tega ne zmanjka, plus svoje jaz najdem in imam samo beležki ideja, veš, imam jaz tega stotine, več tega ne zmanjka. Aha, okay. Res, ideja niso prav. Nekaj priprava sama za en tak video, koliko časa porabiš? Recimo, da sem se zdaj res potrudila delati malo daljše, tako 20 do 35 minutne, da res ljudje poslušajo, tako kot recimo tale podcast, da se umirijo v džimu, v avtu, na. In recimo, da nabiram informacije, delam scenarij, gledam dokumentarce, berem članke, kakšnih 5-6 ur, tako res aktivno, da res čim več različnih zgodb slišam od enega primera, pa valjda to na hitro natipkam, ampak sem toliko, da jaz znam razbrati, tako da s tem nimam toliko dela, ker drugi tega ne bo razumeli, kaj je napisan. Jaz sem pa v glavi sestavljam stavke glede na osnovi nekih besed. Pa snemanje, to je ful hit, se mi zdi, da če recimo naredim 30-minuten video, bom snemala 50 minut. Tako da ful malo. Si ekspres, ne? Ja, tako kot mi dve danes. Pač dobiš tisto občutek, a ne? Pa editing, pa odvisno, koliko se res trudam, pa koliko zavlačujem, ampak spet neke 2-3 do 4 ure, tako. Pa spet tam ne objava, pa tako. Koliko bi porekla, da ti en video 15 ur se skupi vzame? Recimo, če bi hodila v enem dnevu, bi ga z lahkoto v enem dnevu naredila, ampak bi res delala ko pretegnena. Ok, super, mislim, potem si pa že res zverzirana glede tega. Ja, itak. Pa misliš, da vse te negativne zgodbe vpliva na tvojo psihično zdravje? Jaz, ko sam naslove preberim, jaz sam naslove preberim, pa me že strah, jaz to ne morem gledati, veš. To mi je zanimivo, veš, ko smo si tako različni. Veš, pa po drugi strani ljudi, ki to gledajo za relaks, a veš, in jih to pomirja in jaz sem bila vedno enaka. Pač odgrozljiv, ko sem pogledala za to, da o, kako je grozen, da mi nekaj zbudiš, pa na koncu spomeno, o, pa kako lepo, da se meni to zgodala, veš. In jaz tudi, ko te primere obnavljam, veš, na nek način je nekaj rešpekt do tega, ker se je zgodilo, pa moraš, da šeraš, ker je res to crazy, ne moraš verjeti, da se to dogaja, kot informativno, pa to psihologijo razlagati, meni vse ful fascinantno. Nikdar se nam tega ustrašila, da ne bi mogla spati po noč. Razen mogoče grozljiv, to pa, ki mi preč domišljija dela, pa sploh, če so kakšni duhovi, pa to, pa rabim nekoga, da spim z njim. Mislim tako, fizično, nisem mislila, seksualno. Ah, to boja, ne? Ok, torej bi rekla, da v bistvu ne vpliva. V bistvu ne, mislim, da ne. Mogoče kdaj, ko govorim, pa gram res v detalje, kako je nekdo nekoga mučil, pa ne vem kaj, sploh še skušnje res kruti primeri. Mi gre mogoče kdaj malo na jog za tiste 3 minute, ampak jaz to pa gram dalje. Znaš je odklopiti, no. Ja, ful odklopiti. No, se mi za to res pomembno, če to delaš, je to kar res pomembno. Ja, ni drugi. Nasploh, tudi če si na sceni, moraš stvari res odklopiti, da ti ne prije doživljega vsega stvar. No, pa kaj pa to mogoče, gleda to, da si zdaj pač res velik ljudi te pozna. Kako handlaš s tem, s to prepoznavnostjo? Pa z negativnimi komentarji mogoče pa tem. A bereš te stvari, ali se izogibaš? Preberem več ali manj vse, oziroma če že vidim, da je nek ful tak krut, negativen, zloben, ga krmečkan ignoriram. Vidim, da je, pa ga pustim biti, ne bom brisala, ne bom se ukvarjala s tem. Po mojih se enkrat sprijaznim sam s sabo, pa si si kul, pa ti kul, kar delaš, pa vse ti ima nek smisl, se ne oziraš na to. Ker točno razumeš tudi, da ti ljudje dajo nekaj toliko temačnega grdga od sebe, oni trpijo. Moja prva reakcija je, ta človek res ni srečen, bog je on, škoda, ker na ta način daje ven, ampak če daš reakcijo, mu daš zajest, mu daš dobro vseeno hrano, veš. Uživo je pa tako, primer zanč, sem bila enkrat na veselici, še tako v domačih krajih, to je res takrat sem mogla dam, ker dobro vseeno, ful cenam, to ful spoštujem, ful me veliko pomena, ampak čist vsak na 15 sekund je prišel do mene ali pa je bil krogac okoli mene, pa smo se slikali, pa nisem v mir mogla šprice razpiti, pa zaplesati, pa nič, vse až na poti do WC-ja, skozi Alenka, eni takrat, ko snemajo za Snapchat, takrat je bilo enkrat, da je šel recimo čez mejo, da je bilo overwhelming in sem šla dam zaradi tega. Večinoma je pa to ful cute, ne vem, zanj, če sem na jezeru, pa prijel take mlajš punčke, pa se slikajo, pa so ful prijazni in je to ful lep spomin. Malo sem introverta, ni mi samo lepo, malo sem tudi vedno v rahom v krču, če bom dost cute pa cool, pa če bom dost dobro vtis dobila, sem bila dost cool, kakor so pričakvala, veš. Drugač mi je bil nekaj ful lepega, no, splošno. Kaj pa, kdo pa so spoh tvoje ciljne stranke, kdo so gledalci, koliko je to nekaj povprečna starost?
Čisto iskreno, jaz ful nikoli nisem tako o biznis razmišljala o tem, kdo je moja stranka, kdo je moj končen ta gledalc. Kako verjetno vi morate kot podjetje. Jaz bolj delam tako, da je men cool, se pravi, govorim o stvarih, so men cool in potem pač itak publika pride zran, ki pride. Ja. Niti ne gledam iskreno, kdo so, ampak večinoma mislim, da so tam od 18 do 25, pa pol od 25 do, ne vem, 31. Torej, ta, ja, ok, ta leta bolj sredna. To, ja, ni ono, ne prevladajo toliko mlajši, se mi zdi. Ja, pa ni, starejši pa jaz se mi zdi, da niti ne gledam. No. Starejši mi pa spoh ne verjetno povedali v živo, ali pa še ne bi prišli do mene, ja, da bi vedela, da bi dobila ta občutek. Da bi občutek, da. Tega je manj. Pa se zdaj, mislim, kako imaš pa kaj fokus za naprej s tedmi vsebinami? Želiš v tej smeri nadaljevati teh zgodb, ali malo kombinacija še kaj z lifestyle-om, ali imaš kakve plane, ali to spontano se odločiš? Se po mojem že dobro bereš, da sem ful spontana. Ja. No, čist, kakor mi veter zapiha in tudi glede tega je tako. Mislim, da ne bom opustila tega scary, ker me res trenutno preč navdušuje. Uno, sestaviti zgodbo, jo povedati, še objaviti, moje delo. Ne, ljudje ful gledajo in imam ta dober feedback in me ful usrečuje v bistvu. Tako po mojem tega ne bom nehala, ne vem pa, kaj bom še dodala. Ja, pa bi rekla, da ta tvoj uspeh, dosem, ko si, dokam si do danes prišla, da se je to zgodilo spontano, ali si v neki fazi teh YouTube video pa naredila nek plan, pa nekot načrtno začela rasti pa stvari delati. Veš, kje je bila tista spontanost, kje se pa potem začela vsaj malo načrtovanje pa neka organizacija? Dobro vprašanje, pa tole je red ful dober. No, ful dober. Odlično. Upam, da me na umes že na WC in kaj ful pijem. Dobro vprašanje, ker jaz sem ful dolg časa še nazadnje, ko smo mi dve bile skup, smo tisto pokebalo delali, ko smo kupali, pa to je sem lovno, ja, navaden, ker bo, ja, nek darno odprhajni panike. Zdaj sem to vzela res kot biznis, recimo, še let pa pol nazaj sem začela biti res ono, v fokus, to je moj biznis. Me je pač šle urnik, da je objavljaš, koliko objavljaš, razpored teko mesa, ne bojte oni rekli, da je objavljaš, no što ti poje, da je objavljaš, da ni pač vse na kupu. Mora biti v petek video, mora biti vsak dan praktično TikTok, da pač to laufa, da nekdo si, da te ne gledajo za brez zveze. To sem zdaj ful resno vzela, ja, recimo zadnje let, tako da imam res vse popredalčka, vsako plačilo, vse tako ful poteka, laufa in se ful bolj počutim. Pa delaš vse sama, ali imaš kako ti pomaga pri... Nimam še zunanje pomoči, razmišljam sicer za kakšen editing, ampak konc koncu ne vem. Zaenkrat so to še vse ful moji baby in razumem, da bi mogla, pa tudi finančno ne bi bil problem, ampak preprost nisem še tam, nisem še tako preskočila na tist, da bi nekomu drugemu dala v roke. Ja, kaj pa kombinacija, ok, ena stvar so te vsebine, ki jih kreiraš. Potem so verjetno tudi sodelovanja z večjimi različnimi podjetji. A kako to razmerje ohranjaš, a veš, kako si določila? Aha, sodelovala bom s tokimi, toliko bo, ne vem, plača njih objavil, toliko bo mojih vsebin, ki jih sama kreiram. Kako si to nekot razmerje določila? A imaš to spoh določeno? Imam, ja. Oziroma, lehto je štos, da sem dojela, da sprav, če hočeš imeti nek kontent, da te z razlogom spremljajo, jaz sem tako kot TV, ja, veš, če hočeš filme pa poročila gledati, pa to boš v mestu tudi reklame, a ne, tako nekako jaz to dojemam, ampak moraš jim dati osnovo kontent. In jaz pač lih za to delam vsak dan TikTok, da me folk spremlja, da me pozna, pa pač te YouTube videe, ki so večinoma itak samo YouTube video brez reklame, pa pride Instagram, ker tudi probam čim več lifestyle, ampak bo pa spet malo več reklame. Ampak res vse čas objavljam lih za to, da si lahko prvošem v mestu tudi biti plačana imeti reklame, a ne. Ta balance mora biti, ker če bi pa jaz sam reklame, sprav vsako stvar, ki jo dobim za objav, da je reklama, pač kdo me bo gledal, zakaj, ne? Ja, sem tega še mi zdi, da je danes kar velika, ne? Ja. Ampak se mi zdi, da to, kar ti delaš, je res dolgoročno, ne? Potem. Ja, no, pač upam, da bom. Ampak se pa bo še mečko govorila, verjetno, za naprej, pa ti bom nekaj razložila. Dobro, no, to me zanima. Zdaj, tako se naviguješ, to bi nas nekome čakam, da prihajam. Ne, nitko no plan, bolj bom tebe zaslišala. Ja, ok, vredo. Tudi prav. Zdaj, sem videla zadnje čase, oziroma zdaj že kar nekaj časa na tvojemu profilu spremljamo tudi, da si ne vem, koliko si prej, ampak opažem bolj zdrav življenjski slog, hodiš v fitness, delaš pač na svojem telesu in zdravju in se mi zdi, in me pač zanima, kako si v bistvu prišla do tega, zakaj te spodbudilo k tej spremembi? Oziroma, kako je bilo prej mogoče, ali sam nisi izpostavljala, ampak si mislila, da je bila neka sprememba. Razlož. Ja, razlož. Ja, ne, se jaz sem prej redno, ful redno lepo telovadila doma, pa tudi včasih sem že na faksu v fitnessu hodila,
ampak ne tako za res, pa naše redno, ampak tist, kar sem jaz doma telovarila, sem jaz dojela, ok, sem pridna, vsak dan dam v to 20 minut, vsaj, vsak dan, veš, tistega hita doma pa to, ampak to ni bilo rezultatov na telesu vsaj, to je bilo kar nekaj, pač bullshit po domač povedan, ni važno, če si čas vzel pa se trudil, in sem rekla, ok, jaz očitno, če hočem kakršen koli naprej, da rabim v gym, čeprav sem se ga ful bala, pač v fitness, pa v teži pa to, a ne, in sem pa je ta korak naredila, ne vem, koliko zdaj let, pa nekih 9 mesecev nazaj, I guess. In me je ful potegnili in sem ful srečna, da sem v to šla. Ker se pa tiče zdravega življenja pri meni, pa jaz vedno sam zagovarjam balance. Kot sem prej govorila, ta vikend bom cel vikend žurala pa pila. Pač bodmo realni. Pa itak, spet nazaj energijo dobim, pa fitness, pa ful pridno treniram do konca, da se uničem, pa ful enih proteinov pojem, pa vsega. Veš, pač res vse mora biti. Pa treniraš sama s kakim trenerjem? Imela sem to zdaj dva trenerja, enega moškega, ki mi je ful krute treninge napisal, ampak takrat sem bila bolj tako, take moške treninge, za pa Zuršo Košer, aj Koser, se ne vem, da nam zafrkanila. Pa mi je ona zdaj napisala, pa to, ampak se ful nisva tokrat ujela še, tako da še nisem na tekočem z njo, pa imela sem vam izplučanco pa sveša, tako da se bomo malo izpad sistema, veš. Ja, ja, ja. Tako da ja, bova pa po moje nadoknarile. Koliko na teden pa, si kar na mase, evo. A ja, to skozi delam, kad drugače me zobeskali, jo nam izpadla. Ali? Ja, ful čuden, ful manj čudne situacije z odmi. Koliko na teden? Včasih sem dejansko ful pridno tako po 4-krat hodila. Zdaj pa nekak, realno, bolj 2-3-krat, ker ba je dost, tako da saj mečkar bildaš. Da se, ja, ne. Pa itak, zdaj pa poletje, še mi ful pomeniti na kolo, pa v hribe. Se pravi, če je sonce, kako ne grem jaz v gym tam, nekaj kvifta, če vidi, kakšno sonce je pa vzad hribe, gledaj, imaš protko, ja, pa šmaretno. Torej, imaš rajš hribe, ko pa gym. Kaj najrajš delaš od sporta? Vse rabim, vse rabim. Jaz obožujem planine, veš, ono, da daš mene na veliko planino prespat za eno noč, mi nekaj najlepše, kako lahko doživim. Istočasno pa v gymu tist, ko se zmučaš kot terapija, ješ, kot tist, ko greš za ene maje. Pozabiš vse, ja, ne moš neš druga razmišljati, ko sam. The best je, res. Ja. Ja. Kaj pa z vidika hrane? A si naredila pa kakaj spremembe do takrat, ko si začela v fitness hoditi? Po moje sem najbolj od vsega, jaz sem že prej dokaj zdrav jedla, sem pa najbolj spoznala res pomen proteinov. Se pravi, ne boš mišiče zgradil, če ne da zdi s proteinov. Ja. In to je res težko, ko enkrat probaš to pojesti, kako rabiš recimo 130-140 gramov, se veš, ona. Ja, pač, nočna mora, uno, jaz se upravno žiram živno, pa kar ni dost, pa ni dost. Ja. Pa, ja, v glavnem, to se najbolj do vsega trudim. Pa te kreatin, pa te zadeve, ja, da pomaga pri mišicah, te dodatke. Pa se ti zdi, da je vizualna podoba danes bolj cenjena kot to, kaj počnemo in kar vlagamo svoj trud? To je pa tako. Jaz mislim, kako si rekla, da je bolj pomemben? Ja, se mi zdi, da pač da, velike takih, ko se mi zdi, prodaja svojo vizualno podobo bolj kot neko znanje ali pa neke koristne vsebine ali pa karkoli. Jaz mislim, da je pomemben tis, ker ti sam pre sebi narediš, da je pomemben. Se pravi, ker uložiš energijo. Če ti uložil ful energijo svoj videz in to prodajo, recimo, neki fitneseri, ker res sam ful dobro zgledajo, pa brez njega ful karaktera, ne vem česa, ok, to prodaje, to je tvoja niša, tvoj biznis. Ampak če pa nekdo objektivno zelo slab zgledal in bo pač ful dober energy prodajal in čisto neke druge informacije in content, da je od sebe pa nav zaradi tega nič manj uspešen. Se pravi, jaz iskreno osebno lovim kombo vsega, jaz razumem, koliko moških me sledi, rada zase ful dobro zgledam, pa se zrihtam to mi nekdaj me osrečuje, plus razumem, da če to tudi daj objavim kaj tacga vizualnega od mene, bo moškim zelo všeč in zaradi tega me sledijo in istočasno rabim od sebe karakter, da je drugač bi se počutila kot drag. Se pravi, content, vsebino, teme, zanimive, na. Si imaš ful dober balance, mi zdi, glede tega, da je vsakega. Hvala. Ja, mislim, pač res, mislim, se jih tako tudi pozna na rezultatih, pa na naročnikih, pa sledijo tudi to, ampak ja, take stvari se mi zdi, da je zelo pomembne, ker velike dan, to influencer so, pa ambasador so, je pač ful popularno in vse bi to bile, ampak tega zavedanja pa pač mogoče ni pri večini, ne? Da treba pač imeti balance med vsem, pa dodati neke vsebine, ne biti sam lepa prodajata, ne, mislim. Ne, pač res, ja. Se mi da dolgoročno je to edini način, ne, vse pri vseh, tudi pri nas je pač, mi ne moramo zdaj sam na neke izdelke pušati, pa neke akcije, treba vsebine, recepte, neke zabavnega, mislim, pač balance mora biti vedno, se če tu hočeš dolgoročno delati. Ja, za malinco sploh se mi tudi štarte tle ogromanega karakterja, pa vaša ekipa, pa vse to, veš, kukaj pa samo, ne vem, imamo ta produkt. Ja, pa je to
to, ja. Težko si pa skozi prisoten, da te ljudje res pol redno spremljajo. Morajo se povezati z nečim. Ja, tako. Ja. Lahko je nekdo ekstremno lep, pa se jo s tem povezali, why not? Ampak, kot si rekla, ima neke meje, verjetno. Ja. Nekaj je to brez veze. Vse to, ja, to smisla. Zdaj pa še mogoče malo glede estetskih posegov, pa me zanima, kaj meniš o njih. Se mi je tudi en taka zelo popularna tema na Instagramu. Pa če si že imela kakšnega, oziroma ja, si kakšnega želiš? Zdaj za posege je ful manj povečane joške, kolena sem dala podalj. Sem jim kjez, zdaj to daš. Ne, drugačna situacija. Na zadnje, da sem šla tist mikronidling. Ja, kot ti pika, ja. Tako da ti mečkam zlepša kožo, pa to je bil pre meni po mojem najbolj tak invazivno oziroma. Pa to ne vem, če lih šteje, kot kakor je estetsko, sem ni lih tako, ne vem, da brej, kot je tipični. Kaj drugega, upam, da ne bom šla v to. Ne bom rekla, da ne. Ne bom nač obljubila, nikoli ne veš, rataš insecure, hočeš kaj popraviti. Tudi meni se mogoče zgodil. Ampak meni je prioriteta, oziroma hočem biti nekdo, ki fura to samo zavest, da ne prije do te točke, da to hoče narediti. In isto velja za druge, pač boljš bi mi bilo, lež bi mi bilo, da bi v svet tako narejen, da bi delali na tem, da se imamo radi, še ne da nam skozi prodajo, kako si lahko boljši, kako si lahko lepši. In razumem, da folk gre pod pritisk tega in da ženska hoče nekaj popraviti in razumem, da se pa je lepši počut oziroma ne ima potem to samo zavest, sam je škoda, da na tem delamo. Škoda je, da je toliko poudarka na tem, to mi je škoda. Pa se mi zdaj tako res ful dobre odgovore. Pa me zanima, mislim, koliko delaš na osebni rasti, se na tem področju kaj izobražuješ, ali si imela sedaj hodila kakaj psihologini, psihoterapeuta, kaj podobnega? Ja, zanimivo vprašanje. Bila sem na terapiji vse skup drugač 3 ure. Zato, ker je, jaz vedno naletim na moške, ki hočejo imeti otroke in jaz večinoma ne. In če ti moški fološeci, ono, da grem jaz to raziskati in takrat sem šla bolj zaradi tega, da se pogovorim, zakaj jaz nimam želje potem, kaj me nazaj drži, niso kaj drugega takrat ful odkrile, se pa sama sabo ogromno ukvarjam. Imam čas, razumem, da imam čas, da se lahko to prvošem, ampak jaz res zjutraj imam rituale, ono, kava, zajtrk, pa masaža obraza, pa poje razne meditacije, manifestacije, vsak dan si pišem, malo dnevnik, mečkanuno, da me uplifting, jaz rečem, da se vibracijo dvignem, da sem bolj, ono, glede biznisa, glede ljubezni, glede odnosov, ono, sam hajpaš in se mi zdi, da mi ful lepo gor drži energijo, tako da sem, ono, ne da bi rekla srečna, ampak da se res splošno dobro počutam glede sebe, glede ljudi. Prav tako zljubaš ljudi in se ti začnejo tudi avtomatično lepe stvari dogajati, tako crazy, ne vem. Če si tako vibracijo zjutraj dvignem, jaz prijem nekam na zanjšlih na parkirišče, full happy in kratko je natak men, pa tako ne, tukaj imaš se mi še plačal, až tisto. Ja, listek, ja. Listek, až tako drobno res odpoje dogajajo in potem se sam dviga in je skozi boljši in lepši. Se mi zda, vse to je res. Jaz tudi nikoli nisem prej tako govorila o tem manifestaciji, o to, ampak ko enkrat pač greš v to in mislim, nekaj vizualiziraš, ne zdaj, da bi mislila, da se kar se samo zgodilo, kar se ne, a ne, ampak ko imaš tako mentaliteto, ko razmišljaš o tem, se začnejo res dobre stvari dogajati, ker se začnejo neke take prave stvari v tvoje življenje. Exactly. Zdaj, da se jaz nekaj pogovarjam, pa mogoče bi še to pa to in potem, ker če za en tez, se to kar nekaj pojavi, neka priložnost, točno za tisto stvar, veš. To je res crazy. To je crazy. Jaz velikrat sam pomislim, o, jaz bi pa to zdaj kupila, pa magar, če je nek ful hud šampon, ampak men bo ta podjetje pisal čez 2 dni, tako, kaj je, Lenka, ta šampon bi ti lahko dala, bi sodelovala, sem bila, kva? Pa tudi, ko sem vse denarne blokade pri sebi razbila, ker sem bila vzgojena ful tako, da ni, pa da je premalo, pa da denar je pač problem, pa težava. Jaz sem te blokade z manifestacijo razbila, dejansko. Pač ono, še vedno jih razbijam, ampak tisto osnovo sem že nekak. Prav, ono, ki si ponavljaš, da je denar ok, da ga lahko imaš, da ga imaš, ker nekaj ti so zdaj prijatelja, veš. Včas je bilo to ful skregan pri meni. Ja, jaz se to, ker se mi zdi, ima veliko ljudi probleme s tem, ko ima snimljeno. Ne bojo vibrirani. Telefon z... Ni vibrator telefon, ja ne. Lahko bi bil pri meni tudi vibrator, ki se delujem takimi, ja, ne vem. Kaj pusti za ti malo? A če nekaj pa na mizu, da je se ne bojo. Je bo pa na mizu vibriral. Dobro. Mogoče še prej si omenila, da si ne želiš otroka, to zdaj še drži. Ali veš, zakaj? Ni tako striktno pri meni, da si ne želim. Meni je prioriteta, da ko in če imam partnerje, da je partner tak, ki si z mano ne dela tega plana. Spravo, on hoče mene, vse ostalo bo ali pa ne bo. A veš, če sem vedno naletela, skoraj res vedno na moške, ki je bil, ja, bom s tabo, super si, se bom s tabo, ampak se bo imela otrok. Kao, pogoj je bil otrok in pomisel, ko se to počutiš. Jaz ti nisem dal, spravo, veš, vem, da bi mogla najti nekoga, ki ne razmišlja tako in tudi zdaj delam na tem logično, ampak je bilo res ono,
Napačna, a veš, volovna, tu nisi na istem polju in ful boli ta ideja. Tako da ja, verjamem, da čul nekdo res wow in da sem ono ful sej dobro počutila, verjamem, da si mi lahko še zbudi to, ampak zaenkrat zelo spi to, ta del ta, mene. Ta del. Si pri meni tudi ful, ful dolgo časa spal, tako da. Ja, se to sva takrat še govorila, se spomnim prejšnji svet, ko klepetala, Nikoli sem bila čist zihr, da bom imela otroke. Ja, to se spomnim. In kaj preklopil? Ne vem, si mislila, da se vse tako fajn poklopilo in... Ampak žilca je bila. Ka? Žilca si... Ja, ja, pač takr... Ne vem, takrat sem rekla, ja, jaz bi pa pač imela otroka in to sem tudi Filipu v bistvu čist na začetku povedala. Že tudi na začetku zveze, po mojem drugi zmenek sem mu pač povedala, sem ga vprašala, ko on razmišlja o tem, pa on tudi rekel, da ja, pa sem jaz rekla, ja, ampak še jaz sem zdaj toliko stara, sem rekla, jaz pač v roku enih 3 let, to ti zdaj povem, ali zdaj 3 leta skupaj boš pa ti, še drugače rekel. Pa rekel, ja, on sicer si ful želi vedno imeti 2, in, ampak da misli, da bo kasnej, ko on je pač 7 let mlajši od mene, a ne? Tako. In no, pa je takrat rekel, mislim, bom pač pa imel prej. Nimo bilo panike, ampak je bilo pa ful hecno, pa ko sem bo rodila, je pa tak prvi dan rekel, sam enega bova imela, dovolj bo. Ja, sem se rekel, okej, okay, vedno. Sam verjetno si se tudi ob njemu tako ful dor počutila, da sprašla do te želje, a ne? Ja, mislim, jaz sem že dobila preden sem v resnici njega spoznala. A, okej, okay, razumem. Ko sem imala tisto obdobje, ko sem bila samska v mest, ja. Takrat sem je tako, mogoče bi pa jaz smela zdaj otrok. Sproti sami preskočili. Veš, meni se to ne dogaja. Mislim, jaz sem ono... Bek to sem lahko, ko sem bila tudi... Ja, nekaj tak, sem 32, sem bila takrat stara, nekaj tak. Kaj se ti vole? Coming soon. To je pač res tisto. Sam se mi zdaj ful... Fajne, ko imamo vsem zdaj ženske, res malo... Dle časa, mogoče kot časih, a ne? Oziroma vidimo, da ga pač lahko imamo tudi malo kasneje, če se želiš, da ga imaš pri 40-ih otroke. Teda, če je kaka želja. Ampak ja, se mi pa zdi tudi prav, da se razume, da si pač vsi ne želijo. A ne? Ja. Jaz to čist razumem. Kato se mi zdi, da spoh pri starejših je to tek nerazumljivo, da pač spoh ne morajo dojeti, da je to mogoče, da se ne, a veš. Meni je tukaj čuden, ker mi, ker recimo si jih načeloma ne želimo, z lahkoto razumemo željo tistih, ki jih hočejo in spoštujemo in si tako cute, prideš na baby shower, bom tvoja teta, veš. Zakaj oni ne morajo tisti enega koraka? Večinoma, tudi mladi, veš, ah, sej boš hotla, ah, sej to vsak hoče, kaj pa je tvoj point pol, kako ne razumijo tega, kako ne greš en korak iz tega svojega konskega okvirja, da pač ne vidiš, da to ni za vsad, mislim. To mi juno boleče, da reče temu svetu. Ja. Ampak ja. Zdaj smo povedali, kaj mislim, ne? Znala si tudi potem, da v svoje osebine vključuješ teme, kot so prvi poljub, prvi spolni odnos, in tako druge, ko so mogoče take teme, ko so malo bolj provokativne, ko jih ne govorijo si na glas. Pa je zanimalo, koliko te teme še dan danes pretegnejo mlade? Ker zanimalo, ko smo mi bili, nas je to ful pretegnejo. Znamka pa danes, a je isto še? Ja, mislim da, ker ti videli, pri meni so imeli res ogroman ogledal in leh zan so tako na snemanju za Shopster imel tam ta Dani slovensko budalo, ko on je pač ful mlad, nekako ki star 19. In on meni kao, joj, Lenka, jaz sem bil takrat ful mlad, sem ti tvoje videe gledal, da sem se učil, kako pač imeti spolno odnose. In to je ono, ha, ti res, ono, res, kao šestkrat sem ga pogledal, sem tako, ok, I get it, zato ker sem začela zaradi tega, ker sem res otrok, ker ni imel teh informacij in pa sem kar ene knjige tam brala in nič mi ni bilo jasno, nisem razumela niti kako menstruacije poteka, vse mi je bilo tako kva, jaz, ki bom velika, bom napisala knjigo, ki bom vse to razumela, da jo drugi lahko razumeli, ker vem, koliko bolik ne razumeš, pa bom pa staršo vprašati. In pa sem tem začela valjda snemati, zdaj me je pa ful minil in še vedno dobivam te prošnje in dejansko nimam več toliko motivacije, ker so zame osebno predvsej taki otroški, slaš otroči te videi. Razumem pa, da imam populacijo, ki jih ful zanima, ampak nimam več toliko volje. Da bi v tem. Ja, pa sedi tako že s temi vsebinami, ko so posnete, dejansko se mi da zelo izobražuješ o teh stvarih, a ne? Sam so toliko stari, da vem, da bi zdaj to ful boljši in med edin to malo boli, ker zdaj bi ful boljši naredila, povedala, predlagala. Takrat sem lahko. Tako da boš, da te zanese, lej. Se ne veš. Mogoče, ja. Nikoli ne veš pri meni. Ja, nikoli ne veš. Kako pa usklajuješ svoje profesionalno življenje z osebnim? Pa načeloma brez problemov, ne vem, jaz sem ful, ful ločem to, a veš, jaz tudi, ko sem... Znam, mislim, imaš to. Tako... Čist, ja. Aha, okay. Mene tudi ljudje, ki se z mano privat družijo ali pa familija pri meni, spoh ne bi vedeli, da to delam. Aha, okay. Jaz se omaknem v nek svoj kotiček pa nekaj naredim. Razen, če imam slučajno takrat partnerja, ki ful hoče sodelovati, hoče snemati, hoče pomagati, predlagati, je nekako ključen, pa tudi posnetke, drugače jaz to čist zase delam, tudi
sploh še koga spoznavam, če imam ljudi ob sebi, jaz preprosto ne ve, sploh nisem na telefonu, veš, razen res na hit nekaj, a veš, ful na hit, yeah. Prvenst to res ne ve tako med ljudmi, ki me res poznajo. Yeah. Zanimivo. Pa kdaj je vplivalo to na kake tvoje partnerske odnose, da si pač znana oseba, javna oseba? Mogoče na enega do zdaj, ki je bil itak res, res, res slab, grozen odnos, ki je itak po moje osnovi globoko seb ni zares podpiral, ni hotel, da je karkoli uspešno pri meni, da so bili tako detajli problem, ne vem, kakšen odpisovanje nasploh na komentarje pa te stvari. Drugače pa res skrbno zbiram. Ne, snemalce se smejem na odnosi. Zihar gleda za tvoje video, veš. A ja? Jaz sem omahala, sem mislila, da ne je slikal, ali snemal. Kaj sem govorila? A ja. Ja, če je kak partner bil tak, ko smo se pogovarjali. Ja, zbiram tako, no, da to že vnaprej, da vem, da človeka valjda v razumu, da rekače, zakaj bi bila z njemu, a več, nima smisla. Ok, daš karte na mizo že na začetku glede tega. Pa ja, pa valjda, se vidiš na človeka v to razumu, ali ne, pa tako redko je dokdo, rekel, to je pa tu mač, se ni nič tacga, veš. Pa ima zdaj, zdaj trudno si samska, ko tole snimava, ne vem, kako, ko bo šlo to ven, ne? Ampak me zanima, a si vizualiziraš, kakega tipa si želiš? Ja, spoh ne vem, kako naj to razložim, zdaj, če vam to gleda, bo ful vrt, ampak, mislim, zdaj daj tam, se ni važno, ni važno, kdo kaj rada. Jaz sem si vizualizirala glede njega detajle, pač detajle, uno, kako me je objel, kakšne roke bo imel, kaj bo prinesel na dejt in sem napisala, prinesel bo narezek in liter vina. To se je zgodilo. A res? A še to je nekaj, ker se ok je narezek pa liter vina in neštacega, ampak to je, pač res je v takih stvari, skupaj do roke sem lakar, uno, oh my god. Jaz si ne rečem, da sem master manifester, jaz rečem, da sem monster manifester. Se vse tako hit zgodi, a veš? Napišeš pa že, a ne? Crazy, crazy, vse se je uresničilo, tako da, ja. Pa si imela dosti te stvari napisane, a sem v glavi? Napisane, ja. Pa enkrat večinoma napišem. Koliko točk pa je imel ta seznam? Nekaj take štir malo razvlečene, bolj tako feelinge pa to, kako me bo videl, kako se bom počutila te stvari. Ja. In so lih tisko, recimo, prejšnji zvezi mi ful manjkali, sem zdaj ful nabila in zdaj se to ful zgodil in sem kar tako, wow, chill, crazy, crazy. Ne, se to res, moj Filip tudi imel 50 stvari, me napisal, kako punco hoče imeti, prej me spoznal, ja, in pa sem se spoznala in pa sem bila malo skupaj, mi je to opovedal in mi pokazal seznam. In saj ene nisem imela obklukane in sicer nisem gledala vseh sezonov Friendsov. Pa sem verjetno nadoknadila. Ja, zdaj smo gledala. Nisem še vseh zdaj, ampak sem mi zdaj že veliko povedala. Ej, to je to crazy. On mi pa tudi povedal, zanično, da je tudi isto manifestiral in toč vse, spet vse. Ja, ja. Oh my god. To se tako je. No, ali vidiš, da to je ena svet, evo, še ena svet za poslušalce samske, da se najvizualizirajo, kaj hočejo. Da si ne napišejo. In pa je to podoživljaj tako občutke dodej. Predstavlja se, kada se to res dogaja. It's insane. Ja, res. Mora. Kako vidi svojo prihodnost v tehnološkem hitrem svetu in svetu umetne inteligence? Koliko že mogoče uporabljaš umetno inteligenco, ChatGPT in te stvari danes? Da mi pove, se sam meni zdi, da je ta ChatGPT nek ful eksplodiral in zakaj nekrat malo spi. Mislim, ker jaz sem ga ful uporabljala, zdaj niti pomislim več, ne da je. Ni ga ful uporabljala. Ja, ker vem, v biznesu takole čist drugač. Sem pričakovala, da boš to rekla. Jaz iskreno ga ne več. Mogoče bi mi lahko ful oplemenitu zadeve, če bi tiste umetne videe dodajala svojim videom, ker lahko ful dobro navodila, da še vse reče prompte pa to. Prompte, pa niti ne, ker spoh ne pomislim, veš, preprost. Se mi zdi, da ne vem, ne bojim se tega, ne razmišljam toliko naprej, ful sem bolj na izi. Se mi zdi, da nismo toliko čoravi, da bi ugasnili to funkcijo človeka nasploh, ki je. Upam, da ne bomo, ne vem, ne bojim se tega. Pa kaj uporabljaš pa tudi pol v bistvu zdaj neki velik ne teh stvari umetne inteligencije? Ja. Se pravim, sem imela obdobje kakšen let dober nazaj, ki sem ful, ki sem bila čisto navdušena, še ki sem imela nek dropshipping biznis pa te stvari, sem bila, ful dober. Zdaj bi kar nekaj mi pa čisto relevant. Tudi, če dobim mail, ki vem, da je s ChatGPT sestavljena in kar pike dobim, ono, disgusting. Znaš prebrati, kaj je. Ma ja, če filozofirati, tam kaj, ne vem kaj, vrono, oh moj bog. Ja, se za določene stvari je res ena, taka se mi zdi, olajševalna okoliščina oziroma ti lahko veliko pomaga, sam ja, upam, da bo šlo vse skupaj v pravo smer, ker se res hitro razvija vse skupaj.
Ne, spoh ne spremljamo več, iskreno. Ja. Ja, to je tema, o kateri pa torej ne bova veliko govorili. Ja, ampak razumem pa, da vam takole v podjetju ful lahko pomaga. To mi je pa logično. Ja, ja. V eni stvari, mislim, sistemov. Zdaj se jih delamo v bistvu customer support znotraj v bistvu, ChatGPT. A res? Ja, ja, to smo se zdaj lotili. Da ga v bistvu naučiš, da ti lahko pa vam pripravlja odgovore do neke mere, se da moš pogledati, ampak ja, marsik katero stvar lahko lačeš še posebej, če delaš v različnih državah, no. A veš? Valda, ja. To pa zna videti reči ful. Pa tudi za kakršne koli plane pripravljam, se mi zdi, glih sem za nek, pripravljala ta teden plan za program zvestobe, ki zanimamo dobenga v spletni trgovini. In sem naredila jaz nek osnovni plan in potem sem dala notri, pa sem ga še par stvari vprašala in a veš, napišeti 10 stvari, ampak ena je pa taka, kura, to bi pa reš. Mogoče, a veš, exactly. Da ti nekaj za razmišljati in iz tega vidika imajo pri kakih takmo planiranju res. Velikrat je tako, ja, da gledaš, kaj ti reko poskovovat. Pišno se vrame izpet, ko sam res, dejansko. Ok, gledaš še malo na prihodnost. Mm-hmm. A kaki so tvoji plani za prihodnost? O čem razmišljaš? Zanima me tudi, a si kdaj razmišljala o nekih svojih lastnih fizičnih izdelkih, nekaj si že zreka, si že imela. Mm-hmm. Povej mi malo o tem. Evo, sem rekla, tlem pa iskrena, ker vedno razmišljam, kako to zapelat, da ne bom ranljivo povedala, da nimam pojma. Nimam pojma, iskreno. Od nekdaj si želim imeti svoj produkt, slash storitev, bolj produkt. In imam ta krč po moje žut, krč od dela, imam tis krč, kaj je dost dober. In vem, da vsak tako podjetnik, zato tebe hočem vprašati, kar reče, ne moreš perfekt ideje dobiti in uspelati, tisoč prej boš zajebal. Pa sem jih že pa, recimo, dropshipping ni šel dober, pa merč, kakšen ni šel dober. Nisem jih 15 zafrkala, nimam toliko podlage. Ampak jaz hočem dobiti toliko dobro idejo, da bom toliko z veselom furala, da bom res, ono, da bom moj baby, da bom vse naredila, pa da je to ljudje res hotel in res rabel. Okay. Hočem reči, kva si ti misliš o tem, a misliš, da bluzim, pa da mogla nekaj sam začeti, ali da ne naprej iščem tis neki. Pa ti misliš kot podjetnica, a smela prej ful idej, prej si malinco se začel, ali, a veš, to me zanima. Mislim, mi, ko smo začeli, smo itak čist nekaj druga začeli, a veš, smo v bistvu prodajali izdelke drugih blagovnih znamk, ne? Ampak smo vedeli zdrava prehrana, mi smo bolj tiste izdelke izbila, ko smo bili nama všeč, ko smo jim video upravljali, ko so bili iskani na Google, pač nekako tako. Pol pa zdaj, naprimer, smo pa v točki, ko pač mi ni, vem, kaj me hočeš, kaj me sprašuješ, ampak ti je ful težko govorim, ker smo že tako globoko v tem biznisu, da ne vem, a veš, ne vem, kak bi čist, bi se mogla še enkrat zdaj na neki odločati za tako stvar. Ampak zdaj je pač tak, ful imamo idej, tako si rekla, imaš ti ful enih idej, kjer je videa snima, tako imamo mi ful idej, kjer je izdel, kjer bi še delali, kaj se želimo, ampak se mi zdi, kar pa opažam, ko si se mi zdi malo starejši, ko si dle časa v biznisu, res nam je zdaj na prvem mestu kvaliteta, tak, če ne bo nekaj res čisto, tak fajn. Ker meni je najbolj bedno, tako si rekla, da je bilo tebi bedno, da pač en neki izdelek dobi in da mu ni cool, ali pa da, ok, se vedno se najde kak, ampak zdaj govorim v večini, a ne, da je res tak, ko imamo kak tak izdelek, smo vedno tako nekaj moramo popraviti, moramo nekaj izboljšati, moramo še nekaj narediti, da tega, ko zdaj tak se zgodi, da kak izdelek ni čist tak top, ko ga daš na trg, ko še lepo dobiš feedback strani stran, ko se lepo mogoče zdi, pa pol ni takega feedbacka, ampak ful sem zna to je naše ime, hočem, da za tem stojijo res kvalitetni izdelki in če ne bodo, ali hraj še nimamo, ali pa jih gremo izboljšovati do takrat, da bodo. Pa tudi veliko to pomeni, da gremo ful v svojo maržo in v svoje pač dobiček tisto ostane, ampak se mi zdi, da dolgoročno bo nam to ful veliko prineslo. In tako jaz sem pomirjena, meni je pa tudi, sem izpostavljena, jaz promoviram naše izdelke in meni je ful bedno, še posebej se mi zdi, zdaj, ko sem, ne vem, imam družino, pa to še bolj imam tisto, da pač res nočem kaj slabega dati od sebe. A ne? In te razumem iz tega vidika. A ne? Ja. Sam po drugi strani se mi pa zdi, da pač tle časa, ko čakaš, da grejo neke priložnosti mimo neke stvari, tako da tukaj je, bi šla v to, ja, moraš imeti nekaj, kar ti bo res ful cool, ampak krati pa ne predolgo čakati. Ne predolgo čakati, veš. Zanj sem za eno ful oro kolegico govorila in rekla, malince so moje mokre sanje, to je vse tam, vse je na kupu, veš, kar ono, a vse je zdravo, vse tja greš, imaš vse, zono, ja, sem res. Ja. Mokre sanje. Ja, mokre sanje. Tako da, ja, no. Malinca mokre sanje, mm. Vidiš, ti dela, ne? Glavno nekaj svojega res rabim, tako da če imate ideje, mi pišite od spodu. Ja. A bojo tle komentarje. Ja, v spodu bodo komentarje, jo. Pa mislim, a si že kaj svitev, kjer osmer bi šla mogoč?
Nek to je problem, jaz sem res... Ne. Ne, okay. Ne, pa to me muči, sama sebi grem na živce, kako lahko nimam niti tako treh idej, da bi rekla, da se borijo med sabo. Kako, no, nimam toliko dobro, niti ena, da bi bila na prvom mesto. Štegaš, ni. Ja, okay. To me moti. To... Ampak vse, to je pomembno, da zdaj razmišljaš o tem, kako bo se otrna. Sveš vizualizacija. Tukaj je težko razmišljati o tem, kaj pa kao spet ni spontano, ampak ja. Jedno se silam razmišljati o tem, kaj drugi rabijo. A veš, ono? Ja, ja. Ne, se ne, da se siliš, ampak tako, da imaš, mislim, meni je najbolj tisto, veš, ko sem vsak danjem življenju, ko pač, ok, mi imamo te segmente prihrana, pa kozmetika, prihranski dodatki, kar jaz rabim, kar jaz, a veš, vem, da za čistilne gledam, sem nekaj, pač, koliko si že probala, pa dobej mi ni cool, kak mi, a veš, in pol iz tega, dajmo mi enega cool narediti, zakaj pa še moramo tega, a veš, počasi, kaj gremo čisto v eno drugo smer, ko ni, tako smo šli pol šamponom pa bazom, a veš, pač, a veš, te sto želje takrat imaš in pol greš od to, ampak iz sebe, da izhajaš, ne, da moraš, kaj bom, da bo drugim všeč, a ne, mogoče tisto, kar ti. Exactly, ta balance mora biti tako dober, da lahko sfuraš ta produkt od začetka do konca. Ja. In jaz to iščem. Ja. Vse, ko pa itak imaš enkrat neko idejo, kaj, se mi zdi po današnjem svetu, da ni te stvari težko speljati. In to je tako podjetniški nasmehno. Ja. No, se mi zdi, da mislim, zdaj, ko imamo kako idejo, zvak nov izdelek časti, se mi zdi, da to misija ne mogoče. Zdaj pa, ne vem, ko smo že toliko časa o tem, je pa to tak, 1, 2, 3 lahko kakve stvari se lotiš, najdeš nekoga, se začne stvari odvijati, ni neka znanost, ko mar si komu zdi, o, svoj izdelek, to je pa, ne vem, znanost, no ne. Ne, ti že res brcem to, ja. Pa kar... Pa itak, itak se ja. Stvari začne poklapati. Pač korak po korak, ne pa uno, da gledaš, kako mi jaz to naredi, ja, boš, a ne. Ja. A pa kar je, mislim, svaka vam čas, da reč. Mislim. Se že veselim do tvojega produkta, ko zdiha enkrat bo, ko se že o tem razmišljam, to ve na enkrat bo. Ja, razmišljam 5 let, kot. Ja, le, ne, enkrat se bo trnilo. Ja. Torej, tvoji načrti za prihodnost so spontani. Ne vemo, kam bo šlo, te bomo spremljali, pa bomo videli, a ne? Tako. Mislim, meni najbolj pomemben, da vsak dan, to zdaj ful čivzi, ampak ono res vsak dan, vsak moment cenem, ga vzamem, kot da sam to imam, vse ostalo itak je iluzija, pač prihodnost upaš, da je, preteklost je irrelevant. Tako. To imam zdaj, tale podcast. Ja, to se mi zdi zelo lepa misli, da s tem zaključima, da tako. Smo v trenutku zdaj tukaj, tako da hvala ti, da si se pripeljala tako zgodi zjutri. Ja, sorry. Hvala za obilo. Tako da, ja. Lepo bodi, pa se veselimo tvojih novih sobot. Tako, jaz tudi vaših izdelkov. Čau!